Živjo, David, vidim, da se spogleduješ s puhastimi japonskimi palačinkami. Jaz moram povedati, da sem jih že sicer nekajkrat naredil, ampak čist vsakič uspejo malo drugače. Tako da bomo videli, kaj bo danes nastalo z njih, ne? Pa mogoče najboljše, da se kar lotimo. Za začetek bomo vzeli dva rumenjaka. Tem rumenjakom bomo dodala 22, ja, prav si slišal, 22 ml mleka. Pri tem receptu je res pomembno, da smo natančni, kar se tiče sestavin. Zato, ker je pač tako delikatna zadeva. Evo, potem dodajava pol žličke vaniljevega ekstrakta. Lahko je pa tudi kar aroma vanilije, če nimamo tega. Zdaj vse skupaj razžvrkljamo z metlico. Takole, da se vse sestavine lepo povežejo. Te puhaste palačinke je res pomembno, da si vzamemo čas in da smo zraven pri stvari, ko jih pripravljamo. Kajti masa, ko je enkrat pripravljena, nas ne bo mogla dolgo čakati. Sedaj vzamemo cedilo in skozi cedilo presejemo 30 g moke. Dodali bomo še pol žličke pecinega praška. Presejemo pa spet zato, da je masa čim bolj enakomerno razporejena. Pa še moko malce prezračimo s tem. Takole. Evo ga. To imamo zdaj pripravljeno, zdaj pa tole preprosto res dobro premešamo. Dobili bomo malce bolj gosto zmes, kar pa ni nič narobe, ki jo bomo potem razredčili s tepenimi beljaki. Kot sem že rekel, ko enkrat stepemo beljake, jo moramo res, to maso moramo pripraviti takoj, ne sme čakati, zato ker zelo hitro se zgubi volumen zraka, ki smo ga noter otepli in potem masa preprosto ne bo več tako lepa. In palačinke ne bodo tako puhaste, kot si želimo. Poglejte, kako mora izgledati tale masa z rumenjakov. Takole fino, gosta zadeva. Se pravi, tukaj imamo rumenjake, moko, pecilni prašek in pa vaniljo. Dobro premešamo. Bene grudice ne sme biti in mislim, da je to pripravljeno. Je pa čas, da se lotimo še priprave beljakov. Te so tudi zelo, zelo, pravzaprav še najbolj pomembni pri tem receptu. Takole izgleda meringa, ko je stepena. Noter sem dal 2 beljaka, žlico limoninega soka in pa 25 g sladkorja. Stepti moramo do čvrstih vrhov, pa ko si jo damo takole nad glavo, se ne pade dol. Ker trik. Zdaj pa preprosto tole nežno umešamo k rumenjakom. To je v bistvu vse, kar moramo narediti, kar se tiče mase za naše palačinke. Najprej vzamemo nekje tretjino beljakov. Takole. In kar z metlico dobro, dobro premešamo, tako da se res povežejo vse sestavine. Na tej točki nam ni potrebno paziti, da ne zgubimo vseh zračnih mehurčkov, oziroma ni nam treba biti nežni, po domače povedano, je kar fajn premešamo. Ne bomo imeli kakšnih ostankov rumenjaka. Medtem, ko tole mešam, se ponev že greje. Za puhaste japonske palačinke bomo potrebovali teflonsko ponev. Najbolje je, da je teflonska. Sicer se nam lahko seveda primejo na ponev. Pa fajn je, da je dosti široka, pa nujno bomo rabili pokrov. Zdaj pa dajmo tole do konca narediti. Jaz tole kar takole malo po obrokih dodajam noter. Se pravi, damo še polovico tega, kar ostane. Zdaj pa nežno mešamo. Želimo ohraniti čim več zračnih mehurčkov. Ravno ti zračni mehurčki skupaj s pecilnim praškom bodo poskrbeli za to, da bodo te palačinke tako zelo puhaste. Takole. Mogoče res še pomembno dejstvo pri tem receptu je to, da ko enkrat stepemo beljake, jih moramo res takoj porabiti. Ne smejo čakati, ker v njih ni dovolj sladkorja, da bi držali strukturo in se hitro razvodenijo in dol padejo. Evo ga, mislim, da tole naša masa, če pogledate, takole izgleda. Taka bolj gosta masa za palačinke. Je pa res zanimivo, koliko je malo sladkorja v teh palačinkah, pa malo moke, tako da v bistvu imamo precej zdravo zadevo.
Ponev sem že rahlo segrel, zdaj je pa čas, da jo nežno naolimo. Najbolje je, da vzamete kar takle papirnati serviet, namočite v olje in samo pobrišete takole podne ponev. Jaz imam štedilnik na petici, se pravi nekje na sredini. To bo ravno prav, zato da se bodo te palačinke počasi skuhale in še malce popekle. Zdaj, ko imamo to pripravljeno, sledi žličkanje mase. Tukaj moramo biti tudi previdni, ker se bo masa kasneje razlezla in moramo paziti, koliko prostora imamo v ponvi. Naredimo 3 kupčke v velikosti mafina. Najprej dodamo nekje 2 žlici na vsak kupček. Potem bomo zadevo pokrili in pustili 2 minuti, da se čist majčkem pokuhajo. Potem bomo odkrili in porabili še maso do konca in bomo na vsak kupček dodali še nekaj več mase. Potem pa je tako. Pečemo na srednjem ognju, dodali bomo žlico vode noter in nekje 6 minut na prvi strani in pa 4 minute na drugi strani. Te palačinke bodo vsak čas. Takole, naše puhaste palačinke so se po kar nekaj minutah že fino povzdignile in zdaj je čas, da pogledamo, kaj je nastalo iz njih. Dišijo super, tudi zgledajo fantastično. Zdaj pa pridite malo bliže pogledati, da vidimo, kaj je nastalo z tega. Lejte to. Kako so se lepo dvignile. Poglejte. Jaz sem zelo zadovoljen s temi palačinkami. Postrežemo jih preprosto z svežim sadjem, sezonskim sadjem. Lahko mogoče damo zraven kakšen, kaj pa vem, sladoled, a ne? Poglejte to. Potem stepena smetana se tudi fino obnese. Jaz imam tudi kaj pri roki nekaj breskev, tako da. Mečkan okrasil puhaste japonske palačinke. Je pa res, da, kot sem rekel, zelo hitro skobijo na volumnu, tako da jih je treba si prvoščiti še res, res tople. Imamo še malce smetane. Tudi vanilijeva krema bi bila super zraven tega. Videl sem pa tudi eni, jih prelijajo z belo čokolado z različnimi zadevami. Puhaste japonske palačinke. Upam, da so vam všeč, da se boste lotili tega, pa imejte malo potrpljenja, kaj jih boste pripravljali. Lepo se imejte in nasvidenje.